Lansko leto, pa se je prvič preselil na internet. Kako je bila ta sprejemba sprejeta? Odlično. Jaz mislim, da smo si zelo oddahnili, ko smo se pridružili v tej odločitvi in mislim, da se s tem strinjajo tudi otroci. Ja, seveda, je le treba iti v korak s časom in danes, če delimo med mrežjo, te enostavno ni. A ne? No, letošnja tema Eko kviza je bila Natura 2000. Tako so se otroci, ki so se udeležili kviza, s to tematiko znašli. Takšno je bilo na splošno njihovo znanje. Rekel bi, poleg tega, kar smo danes začeli tukaj na finalnem tekmovanju, da je bilo prikazano znanje otrok nad pričakovanji. Mene so nekatera vprašanja zelo presenetila, priznam, da nisem znal tudi jaz odgovora. A ne? Zato čestitam posebej zmagovalcem in tudi vsem drugim, ki so se uvrstili v finale. Tako, čestitke tudi z vaše in naše strani, zmagovalcem in ostalim stranicom. Hvala, kaj pa ostale novosti?